Kaj bi bil tiv, kar bi tu bom zavil? Kdo pomil bo hišna tla, školko banjo in bidi? To so bentova čistila, ekološko razgradljiva. Kdo se sal bo vodo prah, kdo pometel hišni prah? V bentu res dobite vse, k nam se le odpravite. Zdaj že vse vem, kar k bentu.